Dane Zajec, vrata. Za velikimi vrati so še ena vrata. Za še enimi vrati so še ena vrata, manjša. Za manjšimi vrati so še ena vrata, še manjša. Za še manjšimi vrati so najmanjša vrata, najmanjša. Za najmanjšimi vrati so še ena vrata. Ta vrata so vratca. Za vratci je vrt. V vrtu je manjši vrt. V manjšem vrtu je še manjši vrt. V še manjšem vrtu je najmanjši vrt. V najmanjšem vrtu je vrtec. V vrtcu je ruža. Ena sama in dišeča. Ta ruža je zate najlepša in največja.